Dobar dan, lepo pozdravljeni. Danes bomo govorili o obdobju protireformacije in baroka. Obdobje protireformacije sledi neposredno obdobju reformacije in je pravzaprav odgovor na njo. V našem prostoru pa je s katoliško protireformacijo zelo močno povezan tudi barok, zato jo bomo obravnavali kar skupaj. Obdobje protireformacije uvrščamo v čas konec 16. in začetek 17. stoletja, torej neposredno po reformaciji. Protireformacija je bila v bistvu notranja preureditev rimokatoliške cerkve, odgovor na reformacijo, protireformatori so skušali spreobrniti protestante nazaj v katoliško vero, preganjali so jih in požigali njihove knjige. In zakaj je to pomembno pri književnosti, zakaj je to pomembno pri slovenščini? Zato, ker gre v tem času, torej v obdobju protireformacije, za hudo nazadovanje književnosti. Izdajanje slovenskih knjig zamre. Celo požigajo slovenske knjige. In to seveda ni bilo nič dobrega za književnost. V tem času se je ohranilo le sveto pismo. Vse ostalo so požgali. Zakaj se je sveto pismo ohranilo? Zato, ker je šlo za sveto knjigo in po drugi strani tudi zato, ker katoliška cerkev ni imela svojega prevoda in so se torej v svojem delovanju opirali na protestantski prevod Biblije. Prav tako, kot so se upirali tudi na protestantska besedila, ko so izdali svoje edino besedilo, to je Evangelija in listovi, to je edina knjiga, ki nastane v tem času. Avtorjev sta pa Tomaž Hren, ki je bil vodilni slovenski protireformator, in Janez Čandek. Kot sem že na začetku rekla, pa je v našem prostoru barok zelo močno povezan s katoliško protireformacijo, namreč v tem času še vedno izhajajo le verske vsebine. Baročni avtori so pisali torej predvsem cerkvene vrste besedil, torej pridige, molitvenike, verske igre, cerkvene pesmi, katekizme tudi. Sicer pa to obdobje torej sledi obdobju protireformacije. Uvrščamo ga tam v 17. v bistvu celotno 17. stoletje in tudi še prva polovica 18. stoletja. Torej vse do prve polovice 18. stoletja mi dobivamo večinoma verska besedila. In tako kot vi veste za baročni slog, da je zelo razgiban, zelo zapleten, zelo razkošen, tako je bilo tudi pri jeziku v tem času. Nagnjen je bil k izumetničenosti, gostobesednosti, razkošnosti tudi. Poglavitna literarna vrsta v tem času je bila pridiga. Torej, to je govor, ki je posvečen verski tematiki, pa tudi o moralnih vrednotah govori. In vrhunec je pridiga doživela z Janezom Svetokriškim, ki je izdal v bistvu zbirko pridig v knjigi, ki se imenuje Sveti priročnik. V tem času pa se je tudi Janez Vajkard Valvazor lotil prvega znanstvenega podviga enciklopedične obravnave domovine z naslovom Slava Vojvodine Kranjske, ki je izšla leta 1689, in sicer v nemščini. In vsekakor je to ena glavnih knjig v obdobju baroka. Obsega kar 15 delov, ki so izšli v 4 knjigah. In gre pravzaprav za zgodovinsko, geografsko, gospodarsko, versko predstavitev Vojvodine Kranjske. V tem času pa so bile priljubljene tudi verske igre, v katerih je opisano torej življenje, trpljenje, tudi delo neke določene osebe v religiji. In ena najbolj znanih iger, verskih iger je Škofjeloški pasijon,
Tega vi vsi zelo dobro poznate, verjamem, da izšel je leta 1721, napisal ga je škofjeloški kapucin, pater Romuald, in gre pravzaprav za najstarejše ohranjeno dramsko besedilo v slovenščini. To je torej tudi začetek slovenske dramatike. Za Slovenijo nasploh je pa pomemben tudi zato, ker je vpisan na seznam UNESCO-ve nesnovne kulturne dediščine in je torej pomemben za Škofjeloko kot mesto in tudi za Slovenijo nasploh. Toliko torej o obdobju protireformacije in baroka. Gre za sicer v zgodovini kar dolg čas, ampak z zelo malo literarne produkcije, pravzaprav z nekim tudi nazadovanjem književnosti in šele na koncu tega obdobja pravzaprav začnemo Slovenci ponovno dobivati knjige. Hvala, lepo se imejte in nasvidenje.